Ja, le, tle so moje sosede zdaj, oni imajo zelo velik plevela, ne, in zdaj so oni z bume fehtam vse pošprica. In zdaj bojo imeli bum efekt zelenav, drug let bojo vsi za rakom zboleli. Mater so bum efektivni, to je res dobro. Ampak hudiče v temu, da je ta bum efekt sprava na police slovenske, ne. Inštitut za varovanje zdravja, ministrstvo za kmetijstvo, glifosfat pa te zadeve. Vi ste odgovorni, prasice hudičove. Folk crkuje zaradi vas, pezdetov. Ej, boste šli vsi na lance, brez skrbi.